ljudje pogrešajo. Živijo, živijo, a kaj pogrešaš? Če racionalno pogledam prav nač, mogoče tamle noter en bife s hladno pijačo, te pa tudi vse. Pogrešam to, da bi tukaj sjel sonček, pa da bi imel ene tazgal z odprto streho. Pogrešam očeta, mamo, teto, strica, punco in pa seveda tudi moja psičko. Gledam, kam bi spravilo vse te moje otroke tukaj. Sam en fotoaparat, da bi slikal tale motor. Špelo, pa Mašo. Pa CD-playerje, pa gramofone seveda. Pa Marka, pa Aleša, pa še kakšen bi lahko prišel noter. Ja, eno takolo, lepo miško. Bolj jo gledam, bolj mi je všeč. Trdno sem prepričan, da bi to lahko bil racionalen nakup. Tanja, a še kaj pogrešaš? Jaz? Nač.